Prerokba, preroka dr. Vulja, s katerim je duh Elija in kateri je ena izmed dveh prič iz razodetja 11 z dne 24. julija 2019. Šokantna prerokba, ko je Gospod pisal njegovemu velikemu preroku iz knjige Exodus 6, 6-7. Blagoslovljeni ljudje, Gospod je v tem razgovoru, ki se je zgodil včeraj po noči, rad bi delil, kaj je Gospod Jehova rekel. Gospod je pisal tu pred mano iz knjige Exodus 6, cel odstavek in na to 6-7. In je pisal pred mano v zraku, dobesedno v sanjah. Še enkrat, Gospod Jehova je pisal iz Exodusa 6, vers in 6 in 7. In je pisal 6 cel odstavek, pika, pika, cel odstavek, 6 in 7. In na to globoko v noč je Gospod mi pokazal, pridi go na tem mitingu v petek, kako razglašam, Mesija prihaja, Mesija prihaja. Pripravite pota Gospodu, bodite pravični, vzravnajte za Boga, vzravnajte poti za Boga, Mesija prihaja. Tako sem videl sebe razlagati prihod Mesije tej generaciji na tem mitingu, ki je tu. Na tem mitingu, ki bo posnet, a ne v živo predvajan. Čaščenje in miting z voditelji in pastori ter škofi, razglašam prihod Mesije. Vidim razglašanje prihoda Mesije, učim o pravičnosti in svetosti in da ljudje potrebujejo, da imajo pravilen odnos z Gospodom v teh dneh. Ta razgovor je imel Gospod za to cerkvijo tega časa, za to generacijo. V mogočnem imenu Jezusa pripravite pota Gospodu, blagoslovljeni ljudje. Jaz sem videl, da prihaja Gospod in videl sem, kako cerkev v slavi pleza po stopnicah slave večnega življenja in stopa v večno življenje v nebesih. Naj Gospod blagoslovi tiste, ki imajo ušesa, ki slišijo njegov glas, da ne bi zgrešili tega dne. Naj blagoslovi tiste, ki so ponižni in verni, ki sledijo njegovim navodilom, da bodo tega dne nagrajeni. V mogočnem Jezusovem imenu. Amen. On that day, they may be recompensed and rewarded.